Ta mit, ki še vedno resnično je prisoten v javnosti, včasih na žalost tudi med strokovnimi delavci, dejansko moramo ovreči. Ne, kar z vidika varnosti, zdravja bodočega otroka, moramo reči, da ne poznamo količine alkohola, niti nobene alkoholne pijače, ki bi bila varna. Kajti vemo, da poleg tega vplivajo tudi še različni dejavniki, za katere točno vpliva niti ne znamo oceniti. Tako vpliva tudi samo prehransko stanje matere, njena starost, ali jemlje še kake druge psihoaktivne snovi, ali mogoče kadi, stres. Vse to vpliva dejansko potem tudi na presnavo alkohola, tako pri njej in pri otroku. In zato dejansko, kot sem že poudarila, v času nosečnosti lahko zagovarjamo kot izključno varno za mamo in za njenega otroka je nič alkohola.